spoštovane prijateljice in prijatelji, kaj naj vam rečem na koncu teh treh tednov, ko je slovenska ekipa pobrala postanke letala DC-9, ki je za sabo pustil 180 žrtev. Torej, po 18 letih, ko sem bil župan kraja Petreto Pikizana, moram reči, da smo veliko Slovencev tukaj sprejemali in med njami se je spletlo veliko prijateljstvo. Želel bi, da je današnja slovesnost, ne samo slovesnost spomina, ampak tudi slovesnost upanja, življenja. In čeprav nisem več župan kraja Petreto Bikizano, bom vedno srečen, če vedno zadovoljen, ko bom lahko spet pri sebi, ko bom lahko sprejel pri sebi slovenske goste. Ekipi, ki je opravila to veliko delo, bi se zahvalil za požrtvovalno delo, za velik trud, ki ste ga opravili v nevarnih razmerah, v zelo kratkih rokih. Lahko rečem, da delo, ki ste ga opravili, je praktično popolno.